Naše podjetje obstaja od leta 1967, ustanovil ga je oče Janez Kavčič starejši. Trenutno je v našem podjetju zaposlenih 25 visoko kvalificiranih delavcev. Velikost proizvodnih prostorov je 2200 kvadratnih metrov. V podjetju obvladujemo tehnologijo struženja, CNC obdelave na obdelovalnih centrih, brušenja, honanja in ostalih procesov, ki so potrebni za kakovostno izdelavo. Z Fanukom so opremljeni skoraj vse naši obdelovalni stroji. Uporabljamo obdelovalne centre Fanuk Robodrill, Fanukove robote in Fanuk krmilnike, katere so na strojih. Ponavljajoče gibe sedaj opravljajo roboti namesto delavcev. S podjetjem Fanuk se že dogovarjamo o nakupu najnovejšega obdelovalnega stroja Robodrill Advance. Beseda Fanuk je za nas sinonim za kvaliteto in zanesljivo delovanje.